Naše skupno prizadevanje je kakovostno razvoj nove športne generacije. Poskrbimo, da bodo bodoče kajakašice in kajakaši imeli najboljše pogoje in svoja vrhunska vesla potopili v kristalno čisto vodo. Podarite zlate točke in podprite projekt Botrstvo v športu. Na Petrolu pa bomo naredili vse, da bo nove generacije športnikov pričakalo čistejše okolje. Petrol, veliki sponzor slovenske olimpijske reprezentance in zlati partner projekta Botrstvo v športu. Vsaka zlata točka šteje. Petrol.